kako bomo dali. Ja, pol tega. Ja, a ja, še naštimo. Ok, ok, sorry. A še štimo, ne tako. Samo pričujem. Veš, pa ti spet vse po svoje. Ta ne, se imaš direktno, veš. Ja, predvsem smo se na tem uvodnem sestanku pogovarjali o temah, ki bomo obravnavali danes na sestanku širše koalicije. Prav gotovo seveda je ena od ključnih tem oziroma so ključne teme tiste, ki so povezane z demografskimi vprašanji. Torej, govorili bomo prav gotovo o zakonu o demografskem skladu, govorili bomo o ustanovitvi urada za demografska vprašanja. S tem je povezan seveda tudi zakon o dolgotrajni oskrbi, na katerega smo danes opravili že eno razpravo pri predsedniku države. Tukaj pa so seveda še druge koalicijske prioritete, ki smo jih zapisali v pogodbo in predvsem danes želimo govoriti o tistih prioritetnih in mogoče celo o tistih, ki jih bo zaradi situacije, ki smo jih bili priča v preteklih mesecih, nekoliko težje izvesti in se jih bo najbrž zamaknilo nekoliko niže na prioritetni lestvici. To pomeni, da vam bo uspelo sestaviti oziroma ustanoviti ta sklad do konca meseca, kot ste dejali? Jaz mislim, da je v tem trenutku preuranjeno govoriti o tem. Strinjanje vseh koalicijskih strank je, da je ta zakon izjemnega pomena in da začnemo seveda ga resno obravnavati. Podali smo tudi seveda že neke svoje osnovne stališča iz strani posameznih strank, svoje predloge, svoje pripombe in mislim, da v prihodnjih dneh, tednih in pa mogoče kakšnem mesecu seveda bo ta zakon ogledal da luč dneva in prav tako sporedno s tem tudi urad za demografske vprašanja. O tem govorimo v bistvu ves čas, konstantno, kadar se kakršnakoli takšna tema pojavi, se o tem pogovarjamo, pa vendar jaz mislim, da te teme zauzemajo preveliko pozornosti, da so celo kakšenkrat namenoma sprožene v določenem momentu, ko je potrebno se lotiti pomembnih vsebinskih vprašanj in jaz mislim tokrat, ko govorimo o teh demografskih zadevah, so to stvari, ki čakajo na, se pravi, nek kompromis, konsens ali pa celo sprejetje, za katerega verjamem, da bo že 15 ali pa 20 let in jaz mislim, da tokrat moramo svoje vsebine fokusirati oziroma svojo energijo fokusirati na te vsebine, seveda ne ukvarjati se ali pa osredotočati na tisto, kar povzroča neke vrste pretres in pa tudi nestabilnost znotraj posameznih strank in pa seveda posledično znotraj koalicije. Je morda predsednik vlade predstavil svoj koncept za demografski sklad? Torej, prav gotovo neki osnovni predlogi so že bili na mizi, tokrat zaenkrat še na mizi med štirimi predsedniki strank. Jaz mislim, da danes, kolikor se dogovorimo, da to so ključne prioritete, jih bomo seveda dali tudi v neko širšo obravnavo znotraj odborov v stranka, znotraj delovnih teles in potem se dogovorili tudi za neko časovnico, po kateri bomo potem zakon pripravili, uskladili, ga dali v javno obravnavo in potem postopek sprejema. Ampak kakšen je ta predlog? Ste lahko že bolj konkretni? Mi konkretnega predloga samega zakona še nismo obravnavali, smo pa na tista izhodišča, ki so bila dana, posamezne stranke dale seveda svoje poglede. Gre seveda za neke posamične vidike ali pa posamične pripombe, predloge posameznih strank. Naše se predvsem nanašajo na tisti del, ki je povezan z uradom za demografska vprašanja, za katerega smo prav tako že pripravili vsebinska izhodišča in v tem delu predlagamo, da se del, se pravi premoženje oziroma letnih donosov iz premoženja, ki bo umeščeno v sam demografski sklad, namenja tudi za reševanje drugih demografskih vprašanj, ne zgolj za, se pravi, stabilizacijo pokojninskega sistema. Jaz mislim, da ta demografska vprašanja v Sloveniji moramo začeti obravnavati v širšem spektru, torej demografija ni zgolj starostno obdobje ali pa pokojnine, potrebno se bo resno lotiti tega vprašanja, popraviti demografsko sliko in to seveda zadeva politike od družinske politike do seveda izboljšanja natalitete, do večje medgeneracijske sožitja in pa skladnosti, pa seveda potem posledično se tudi do tega, da se na nazadnje z tega naslova lahko delno financira tudi aktivnosti povezane z dolgotrajno oskrbo. Ključni del je pa seveda namenjen stabilizaciji pokojninskega sistema.
Ni pa nekih, bom rekla, razhajanj večjih med koalicijskimi partnerji, če vas prav razumem, pri teh vprašanjih? Jaz mislim, da v tem trenutku do točke, do katere smo prišli, ni čutiti, da bi bile neke velike razhajanja. Seveda gre za to, da bomo posamična vprašanja morali uskladiti, dobiti neke kompromisne rešitve, vendar pa je razveseljivo, da tokrat res vse koalicijske stranke smatramo, da to je ena najpomembnejših prioritet, ki jih bomo začeli obravnavati takoj in za katere je popolno politično prepričanje in strinjanje, da jih moramo sprejeti. Sklad in urad, ko gremo v boj. Tako. Ime za vodenje urada že imate v Desusu? Ne, nimamo. Mi smo rekli, da počakamo najprej resnično, da se uskladimo politično, da do tega pride. Nam se zdi ključno, da te politike odpremo, da jih začnemo obravnavati v širšem kontekstu. To bo neko ministrstvo, ki bo horizontalno pokrivalo seveda vsebine večjih ministrstev. Zelo konkretno bo treba definirati tako pristojnosti kot tudi odgovornosti. Najnazadnje se zelo dotaknemo tudi vsebin ministrstva za delo, družino, socialne zadeve, ministrstva za zdravje, tudi finančnega ministrstva, glede na to, da bomo delovali povezano z demografskim skladom in v tem trenutku se resnično ne ukvarjamo z iskanjem imena. Ko bomo vedeli, kakšne bojo pristojnosti, kakšen bo spekter dela tega urada, bomo pa seveda razmislili tudi o imenu. Pa bo urad interpelacije bi še vprašala, da jutri, ministrstvo. Jutri Počivalšek in potem še Hojs. Greste lahko mirno na ta zagovor oba dva? Mi bomo seveda, tudi to vprašanje smo diskutirali znotraj poslanske skupine. Jaz mislim, da sva jim oba z ministrom, ki sva na teh pogovorih sodelovala, zelo dobro predstavila okoliščine, v katerih se je delalo v tistem času ali pa v tistem obdobju. Jaz mislim, da danes obravnavati to vprašanje vidika nakupa opreme ali pa obravnavati ga resnično v trenutki, ki so bili drugačni, posebni in kritični, je bistvena razlika. Predstavili smo vse okoliščine, kaj se je dogajalo. Jaz mislim, da smo dali poslancem dovolj široko sliko ali pa dovolj argumentov, da bojo seveda jutri ob poslušanju očitkov interpelacije in ob vseh tistih dejstvih, s katerimi smo jih seznanili, seveda imeli dovolj argumentov, da se skladno s temi tudi odločijo. Še to 100 dni se približuje, opozicija zelo kritična po teh 3 mesecih vlade, da smo čale spravi, vlada ni več legitimna. Med drugim verjetno mislite tudi na vašo stranko in SMC, ker so bile predvolilne obljube drugačne. Kako komentirate? Jaz mislim, da smo da teh prvih 100 dni oddelali zelo konkretno in zelo korektno. Res je, da ni bilo časa lotiti se tistih pomembnih koalicijskih tem, ki smo jih ves čas podarjali, da so prioritete, ampak ne nazadnje mislim, da nam je vsem skupaj lahko zelo jasno in smo zelo mirni, kajti mislim, da so druge prioritete zavzemale večino našega dela. Če lahko sama povem z vidika svojega resorja, kjer smo obljubili seveda nekaj drugih vsebinskih prioritet, v teh dveh meseci smo se ukvarjali izključno s tem, da smo ohranjali stabilen kmetijski prostor v Sloveniji, nemoteno preskrbo s prehrano in pa seveda blažili posledice epidemije. Podobno se je dogajalo na vseh sektorjih in mislim, da ni korektno v teh trenutkih očitati nam, da se nismo lotevali vsebinskih vprašanj. Ne nazadnje, prejšnja koalicija in še kakšna pred njo so delovale cel mandat ali pa vse veliko več časa kot 100 dni in nismo odprli nobenega demografskega vprašanja, torej ne sklada, ne urada. Mi smo se konstantno za te vsebine zavzemali. Tokrat so na mizi bile prvi dan po zaključku epidemije in mislim, da ni korektno očitati, da nismo se držali tisti prioritet, ki so v koalicijski pogodbi. Lotevamo se jih in jaz mislim, da bojo zelo hitro vidni tudi rezultati. Hvala lepa. Hvala. Moram reči, da smo v naših stališčih, kar se tiče vsebin, ki jih zajema koalicijska pogodba, izjemno enotni. Torej, same vsebine so tiste, za katere pričakujemo v SMC, da bodo v tem trenutku končno prišle na vrsto. Vemo, da smo se v prvih dneh te vlade ukvarjali z drugimi stvarmi, zdaj pa seveda za nas ključno, da se te vsebine začnejo tudi uresničevati. Najprej treba povedati, da vse vsebine, ki so v koalicijski pogodbi, so vsebine in cilji, ki jih zastopamo vse stranke in v SMC pač ne vidimo nobene potrebe po tem, da bi si katerokoli od vsebin prisvajala ali pa posebej izpostavljala katerakoli koalicijska partnerica. Če govorimo o prioritetah, ki so seveda prve na spisku obveznosti, to je demografska slika oziroma demografsko vprašanje in pa zdravstveno vprašanje, je seveda to oboje top tema, da tako rečem, vseh 4 koalicijskih partneric.
ste lahko konkretni, torej demografski sklad, urad za kakšne rešitve se zavzemate v SMC? V SMC smo tu izjemno kooperativni, bliže v prejšnjem mandatu. Moram reči, da smo se že v prejšnjem mandatu zelo veliko pogajali in v SMC smo tudi tokrat podali svoje pripombe, ki jih pa ne bi v tem trenutku podrobneje komentirala, ker se še nismo usedli za mizo, da bi te podrobneje tudi pregovorili. Zagotovo bodo vprašanja, ki jih bomo odpirali, takšna, da bomo verjetno tudi na različnih stališčih, ampak v SMC verjamemo, da smo se sposobni uskladiti in priti do enotne rešitve, kar se tiče demografskega vprašanja, pa tudi kar se tiče zdravstva. Tisto, kar je pa za SMC še posebej pomembno, pa je seveda iskanje ali pa določitev neke izhodne strategije za samo gospodarstvo, ne zgolj v luči izhoda iz trenutne krize, v kateri se je gospodarstvo znašlo, pač pa tudi v luči večjih vlaganj na dobra delovna mesta in na tista podjetja, ki so neko gonilo razvoja v svojih lokalnih okoljih, ki pa so bila v preteklosti zapostavljena. Govorim o nekaterih regijah, ki so posebej zapostavljene, govorim tudi o obmejnih območjih. To se nam zdi še posebej pomembno tudi z vidika decentralizacije, ki vemo, da v Sloveniji zagotovo je problem, in tudi z vidika izenačevanja ruralnega okolja in mestnih središč. Potem druga tema, ki je za nas pomembna in je seveda povezana tudi z prvimi tremi, je stanovanjska problematika. Menimo, da je naš bivši minister Zajc v novem stanovanjskem zakonu, ki je že prestal javno obravnavo in je tako rekoč pripravljen na medresorsko usklajevanje, našel zelo dobre rešitve, ki omogočajo pospešeno gradnjo in oddajo ali pa večanje fonda, bom tako rekla, stanovanj za mlade družine in nasploh, za vse, ki stanovanja potrebujejo. Tam noter so dobre rešitve, ki tudi do neke mere rešujejo lokalne skupnosti teh subvencij in menimo, da je to prava pot, po kateri mora tudi ta vlada nadaljevati. Potem smo posebej izpostavili tudi konopljo. V SMC se zavzemamo, da se v bistvu uredi uporaba konoplje tako v zdravstvene kot tudi v rekreativne namene. V letu 2018 je SMC že pripravila zakon, v katerem so po našem mnenju dobre rešitve, ki urejajo tako gojenje kot potem tudi uporabo konoplje in pa seveda, bom rekla, tudi nadzor nad tem. Treba si je povedati, da konoplja ni nikakršen bav-bav, pač pa, da se je treba te rastline lotiti civilizirano, ker imamo lahko od tega koristi na vseh področjih, tako v zdravstvu, kot v kmetijstvu, kot v gospodarstvu in še kje. Potem je pa še ena zadeva, za katero menimo, da v luči trenutne finančne situacije, kjer zagotovo bomo zaradi korona krize nosili tudi neke proračunske posledice, da lahko in je možno iz koalicijske pogodbe izluščiti nekatere vsebine, ki v bistvu ne zahtevajo večjih finančnih vložkov, so pa vsebine, ki jih dejansko ljudje od nas že dlje časa pričakujejo. Ena od teh je recimo debirokratizacija, ne v smislu nekih novih investicij, pač pa v smislu poenostavitve, racionalizacije postopkov, hitrejših pridobivanj dovoljenj, in to je tisto, kar pač država kot javni servis mora seveda nuditi svojim državljanom. Je bilo odprto vprašanje? Visoko ceno pa čujete, ne? Z koaliciji vsi poslancev, javno mnenjska podpora je nizka, opozicija močno kritizira, Šarec govori o nelegitimnosti te vlade, na vas to leti komentar? Tako je. Če se prav spomnite, ko smo SMC stopali v to koalicijo, smo že takrat izpostavili, da se zavedamo, da v bistvu gre za eno zelo težko odločitev za SMC in da je SMC takrat v tistem trenutku se že zavedala, da si ni izbrala najlažje, pač pa si je izbrala najtežjo pot. Smo pa trdno verjeli takrat in verjamemo še danes, da je bila to prava pot za to državo. Torej, da si država v tem trenutku ni mogla in ne bi smela privoščiti ponovnih volitev, kar se je zdaj v bistvu po skoraj 3 mesecih tudi pokazalo. Ali je bilo odprto vprašanje menjave resorjev glede na spremenjeno razmerje znotraj koalicije? Ne, danes smo se pogovarjali zgolj o vsebinah koalicijske pogodbe.
Torej, tega ni nihče odpiral in boste obdržali vse resorje in položaje, ki jih imate? Kot rečeno, o tem se danes nismo pogovarjali. Vsebina tega sestanka je vsebina koalicijske pogodbe. Jutri interpelacija, lahko pričakujemo kakšna presenečenja? Pa z naše strani bo, tako kot je bilo do zdaj, argumentirana razprava z dokazi, z dejstvi, z številkami. In to je to, pri čemer pač ustrajamo. Računamo pa na to, da mogoče tokrat izjemoma bo posluh za dejstva, dokaze in številke. Doslej namreč je bil veliko večji posluh za neke druge konstrukte. Katera stranka bo pa zdaj vodila urad za demografijo? Je to zdaj že jasno, da bo Desus ali bo drugo? Kot rečeno, nismo še v podrobnosti govorili. Ampak se to je stvar koalicijske pogodbe, ali? Kot rečeno, nismo še v podrobnosti govorili. Pa ste tudi še kaj po koncu povedali? Ne vem, če boste še tu, pa ja, če vas bo kaj zanimalo, bom. Hvala lepa. Hvala vam. Lahko zdaj? Torej, kakšni so bili sklepi današnjega koalicijskega vrha, tako glede demografije kot rebalansa proračuna in pa tudi, ne vem, ste se dotaknili kadrovskih zadev? Današnji vrh koalicije je imel dve prioriteti. Kar nekaj pozornosti smo posvetili osnutku zakona o nacionalnem demografskem skladu. Potem pa so vsi ministri predstavili prioritete v skladu s koalicijsko pogodbo. Zaenkrat časovnice še ni in tudi za vse te prioritete, za vse te projekte še zaenkrat tudi ni natančne finančne ocene, kar pomeni, da o rebalansu še ta trenutek ne govorimo. Kaj pa demografski sklad je, kakršnakoli odločitev glede tega sprejeta? In kdo je dal, se pravičujem, ta osnutek zakona? Je to predsednik vlade predstavil? To je predstavil predsednik vlade. Mi smo ga dobili pred nekaj dnevi, tako da so naši strokovnjaki v Novi Sloveniji, torej strokovni odbor, je že opravil prvi krok razprave. Ocenjujemo, da je to besedilo dobra osnova za nadaljno razpravo. Je izjemno zahteven projekt in mi pričakujemo v Novi Sloveniji, da ga bomo tudi realizirali. Ne nazadnje smo eno vajo že naredili, takrat, ko smo leta 2012 naredili slovenski državni holding. To bo zdaj seveda neka nova oblika holdinga, če smem tako reči. In po naši oceni so temelji dobri. Je pa potrebno seveda koalicijsko določene zadeve uskladiti. Kar zadeva pa sam demografski urad, smo hvaležni koalicijskim partnerjem, da so sprejeli našo pobudo, da naj bo sedež demografskega urada v Mariboru. Ta koalicija ima namreč pred seboj decentralizacijo kot enega od osnovnih temeljnih konceptov. Mi, poslanci Nove Slovenije, pa seveda ne beremo koalicijske pogodbe tako, da bi naj demografski urad vodil minister brez listnice, ampak direktor ali pa generalni direktor, če hočete. A ste odprli tudi to vašo zahtevo po novi porazdelitvi ministrstev, glede na to, da je razmerje med vami in SMC zdaj en poslanec? Zaenkrat ne, je pa to tema, o kateri govorijo in razpravljajo predsedniki koalicijskih strank. Mi pa smo dali vladi nekaj naših zakonskih predlogov, ki smo jih vlagali še kot opozicijska poslanska skupina. Ena takšna zelo pomembna zadeva je zakon, ki bi naj posodobil javni zdravstveni sistem in s tem tudi omogočil skrajšanje čakalnih vrst, kar je naša koalicijska zaveza. Drugo pa je dvojček, zakon o davku dohodka pravnih oseb in zakon o dohodnini, s katerim želimo nekako davčno stimulirati tiste, ki bi donirali slovenskim športnim organizacijam.
To so dali te tri zakone danes na mizo, torej? Ne, že pred časom. In kakšen odziv? In čakamo odziv pristojnih ministrstev. Torej prav osnutke zakonov so dali na mizo ali samo? Prav končno besedilo zakona. To seveda ne pomeni, da bo Nova Slovenija vlagala zakon. Želimo, da ga posvoji vlada oziroma resorno ministrstvo. Na področju zdravstva, mogoče se, če ste lahko bolj eksplicitni, torej to pomeni izkoriščenje vseh kapacitet, če prav razumem? Natančno tako. Vi veste, da smo mi posvojili zakon o interventni ukrepi za skrajševanje čakalnih vrst oziroma izboljšanje javnega zdravstvenega sistema, ki ga je pripravila v začetku tega leta zdravniška zbornica. Tega smo posodobili, je bistveno kvalitetnejše besedilo in želimo, da ga tudi vlada posvoji. Še to, približuje se 100 dni vlade. V teh treh mesecih opozicija je zelo kritična, ne? Konflikti med opozicijo in koalicijo. Opozicija nima nobenega koncepta, opozicija pač uporablja instrumente, ki so tipični za opozicijo, interpelacija. Mi pričakujemo v naslednjih mesecih še morda vsak mesec kakšno interpelacijo. Pričakujemo pa, da opozicija da tudi nekaj konstruktivnih predlogov. Do sedaj jih ni dala, kljub temu, da je bila vljudno povabljena k sodelovanju. Tako da na to se toliko ne oziramo, kar zadeva poslansko skupino Nove Slovenije, pa smo prav neučakani, da zdaj potem, ko smo etapni zmagovalci v tej epidemiji, da vendarle zagrabimo koalicijsko pogodbo in realiziramo projekte, za katere smo se tudi zavezali. Ne bo škodilo tudi, če še kakšnega več. Ampak katere stvari ste dali vi recimo danes na mizo? Ne? Pred nekaj dnevi ste izpostavili tudi investicije, gospodarstvo in tako naprej. Kot sem povedal, so ministrstva predstavila te prioritete, pa če začnem s predsednikom Nove Slovenije oziroma ministrom za obrambo, ki je že uskladil z ministrom za finance zakon za stabilno financiranje slovenske vojske. V tem pogledu želim povedati, da se celotna koalicija zaveda, da moramo Sloveniji, državi Sloveniji povrniti mednarodni ugled. Predolgo obljubljamo našim zaveznikom nekaj in potem tega ne realiziramo in to dejansko je privedlo do tega, da je danes specifična teža Republike Slovenije tako v EU kot v NATO skoraj enaka nič. Kar zadeva ministra Janeza Ciglerja Kralja, spet koalicijska zaveza, izgradnja tam kakšnih 5 domov za starejše, podelitev koncesij. Ministrstvo, ki ga vodi Janez Ciglerjev Kralj, se bo vključilo tudi v zakon o dolgotrajni oskrbi. Potem pa seveda infrastrukturni projekti, ki jih bo peljal minister Jernej Vrtovec na področju cestne, železniške infrastrukture, logistični centri, pa seveda tudi ne smemo pozabiti elektroenergetskih projektov. Ali lahko oba ministra, ki se ima napoveduje interpelacija oziroma obeta, lahko računata na vaše glasove? Zaenkrat smo govorili o interpelaciji, ki bo na programu jutri v državnem zboru. Gospodu Počivalšku smo zagotovili 7 glasov podpore. Kaj pa za gospoda Hojsa? O tem še zaenkrat niti na poslanski nismo razpravljali. A lahko sem še malo mogoče bolj strateško zdaj po nekaterih merjenih javnega mnenja, recimo v Novi Sloveniji pada javno mnenje, ali ste razmišljali tudi o tem, oziroma ali ste pripravljali tudi na scenarije izrednih volitev? Glejte, ta opcija je vedno pred očmi, ampak ne pričakujte, da bo Nova Slovenija to koalicijo razrušila. Javnomnenjske raziskave delajo tudi tisti, ki so kdaj izjavili, da je Marjan Šarec Luka Dončić slovenske politike. A vi verjamete javnomnenjskim raziskavam 100%? Ne, so A 90? No, vse so različne raziskave. Seveda so različne, ja. Mi jih zelo podrobno spremljamo, jih analiziramo, so vredne pozornosti, to je dejstvo. Naša ključna prioriteta pa je, da to, kar smo s koalicijsko pogodbo se zavezali, obljubili državljankam in državljanom, da to želimo tudi realizirati. Ni enostavno. Epidemija je odnesla ogromno finančnih sredstev. Vkolikor se bo dejansko v Evropi zgodilo to, kar je obljubljeno, to je sklad za odpornost in za okrevanje, ki bi naj Sloveniji prinesel nekje
dobrih 5 milijard evrov, potem bomo gotovo lažje tudi dihali. Vendar to ne bo denar, ki bi enostavno bil nakazan na, na slovenski proračun, potrebno ga bo upravičiti z utemeljenimi in dobrimi programi. To je moje vprašanje, če smem, no, katere projekte računate izvesti, s katerimi bi upravičili te programe in ta sredstva? Ta sredstva morajo dobiti najprej kljukico, žegen, to se pravi na, na Evropskem svetu, se morajo te zadeve doreči in sprejeti. Zaenkrat je to še vedno v obliki neke ideje, ki sta jo pa zagnala Merklova in Macron in jo je izdelala Evropska komisija, vendar ta zadeva mora dobiti podporo na Evropskem svetu, ker bodo jasno pa glavno besedo imeli tiste predsedniki vlad oziroma držav, ki so neto plačnice. Samo početo, če lahko rečete, je koalicija po vašem občutku trdna, enotna v prioritetah ali se vam zdi, da so razhajanja? Te prioritete, ki so zdaj bile predstavljene in koliko sem poslušal zdaj že kar nekaj razprav, tudi sam sem se vključil v razpravo, so doživela odobravanje strani koalicijskih poslancev. Seveda bo tu potrebno narediti še finančno schemo, vire financiranja zagotoviti in seveda tudi časovnico. Nekaj bo verjetno prišlo na program v letošnjem letu, nekaj pa naslednje leto in potem še naslednja leta. Hvala lepa. Hvala. Lep dan. Okay. Ne, v bistvu ne, mislim, ponovili smo tisto vse odprej. Čak, sama. Okay. Torej, predstavljene so bile prioritete po posameznih ministrstvih, ki so seveda skladne s koalicijsko pogodbo, ki smo jih pa zdaj glede na novo finančno stanje te države izluščili. Tisto, kar lahko povem in je za SMC prioriteta, je torej izhod gospodarstva iz krize, vlaganje v dobra delovna mesta in v podjetja, ki so nekako gonilni motor na nekih ogroženih območjih. Potem seveda zagotavljanje stanovanj za mlade družine in nadaljevanje prizadevanj bivšega ministra Zajca, ki je nekako do medresorske obravnave pripeljal novelo stanovanjskega zakona oziroma nov, povsem nov prenovljen stanovanjski zakon, legalizacija konoplje v zdravstvene in rekreativne namene. SMC je v letu 2018 že pripravila zakon, za katerega menimo, da ustrezno ureja pridelovanje, predelavo in rabo konoplje, da se jo tudi ustrezno regulira in pa nadzira. Kar zadeva pa debirokratizacije, pa je SMC, minister za javno upravo, predstavil projekt novega enotnega osebnega dokumenta, ki bi v enem dokumentu združeval osebno izkaznico, zdravstveno izkaznico in digitalno potrdilo za vsakega državljana, kar se nam zdi odlična rešitev. A ste kaj govorili o, mogoče tudi o politični situaciji v državi, o protestih, o možnih scenarijih, če se pač ta načrt ne bo izšel? Ne, danes je edina tema zgolj vsebina koalicijske pogodbe in prioritete. Predsednik vlade je predstavil mandat zakon o nek osnutek zakona o demografskem skladu? Ne. Potvorovate malo pred dejavdejo. Osnutek, nobenega osnutka. Mislim, koncept? Ne, tisto, kar smo se pogovarjali, je, da se vsi strinjamo, da je demografsko vprašanje tisto, ki ga je treba nasloviti, da je potrebno ustanoviti urad, ustanoviti sklad. In tle od tu nismo v bistvu prišli. Gospod Horvat je rekel, da so pred par dnevi že dobili osnutek, ki ga predsednik vlade pripravil. Jaz tega osnutka nimam. Okay. Lahko še tu vprašanje. Ja. Ta preiskava o incidentu na italijanski meji, glede te vojske, ne vem, če ste kaj obveščeni, ali niste še seznanjeni. Nisem seznanjena, ne moram komentirati. Ok, pol jutra najbolj, hvala. Ok, hvala. Strinja koalicija o prioritetah? Ja, mislim, da večinsko se strinja, nekih dodatnih pobud je še bilo danih, ki se bodo proučila, glavna tema pa je seveda okrepitev zdravstva in demografski sklad, kar smo se poenotili. Ostale zadeve pa so manj pomembne in se bojo sproti tudi usklajevale. Kaj na področju zdravstva, bolj, če ste lahko bolj specifični?
predvsem ukrepi, ki bodo omejili morebitni drugi in tretji val COVID-a, v nadaljevanju pa seveda krepitev vseh ustanov, ki so na področju zdravstva pomembni, tako v povezavi z bolnišničnim zdravjem, kot tudi s primarno oskrbo. To je tudi nek, bi rekel, ukrep in program, ki ga podpira v tem trenutku Evropska unija in mislim, da se s tem krepi tudi odpornost zdravstvenega sistema. Tle gre tudi za nove investicije v, bi rekel, samo infrastrukturo in pa tudi okrepitev zdravstvenega osebja oziroma personala. Tako da je cela paleta zajeta v tej zgodbi. Seveda je to podporno okolje tudi za krepitev DSO-jev, se pravi domov za upokojence in tudi oskrbe starejših. Tako da je ta paket nekako povezan in je tudi prva prioriteta koalicije. Mogoče tudi kaj zveze s čakalnimi dobami? Tudi, seveda, se to je, bi rekel, del tega, da se to odpravi in pospeši. Gospa Bejovič je predstavila verjetno tudi svoj vidik, mogoče kaj okoli tega? No, ona je predstavila predvsem, kaj nas čaka v primeru, bi rekel, ponovne, bi rekel, ekskalacije virusa. Predvsem nas je upozorila na, bi rekel, neka dejstva, ki so že znana, da je pač v tem trenutku sicer v Sloveniji stanje zelo dobro, pa lahko rečem odlično na tem področju, da se pa moramo pač pripraviti na to, da iz, bi rekel, okoliških držav ali pa iz, bi rekel, naše soseske se lahko zadeva ponovi in v tem primeru pač morajo biti ukrepi zelo dorečeni, da se ta zadeva zelo hitro omeji in da se, bi rekel, te potencialne ljudi, ki bi bili okuženi vsemi in s tem tudi prepreči neko večjo širitev oziroma sploh ponovitev nekih ukrepov, ki so že bili v preteklosti. V nasprotnem primeru se pa lahko zadeva tudi ponoviti. Tako da upozorjeni smo bili na dejstva, ki jih pač tudi druge države morajo upeljati, če hočejo preprečiti drugi in pa mogoče celo še kakšen večji val okužb. A nam lahko pomaga, da sem eno enigmo razrešiti. V bistvu zdaj prej je bila gospa Sluga pa je rekla, da pač niste obravnavali osnutka zakona o demografskem skladu, medtem ko je gospod Horvat rekel, da, so, da je koalicija dobila pred par dnevi osnutek tega zakona. No, ne vem, kaj je gospod Horvat govoril, mi nekega osnutka nismo obravnavali, predstavljena pa so bila izhodišča in eno od ključnih izhodišč, kjer smo se ponotili, je pač to, da gre vse državno premoženje v ta sklad. Vse ostale detalje se bo usklajevalo v nadaljevanju. Vse državno premoženje, tudi SDH? Vse, sej. Verjetno veste, kaj pomeni vse. O tem smo se pogovarjali že leta 2012, ko smo SDH prepravljali pa druge in gre za podobno razmišljanje s tem, da se je zdaj koalicija okrog tega poenotila. To je pa ključni del, vse ostalo so detalji. Je predsednik vlade predstavil ta izhodišča, ali kdo je nosilec? Predsednik vlade in tudi ministri, vsak za svoje področje. Kaj pa vprašanje rebalansa proračuna, ste kaj rekli? O tem nismo nič govorili. Mogoče glede tega mehanizma evropskega za pomoč, ki ga nekako dobili? Posamezni ministri so predstavili ukrepe in prioritete in v okviru tega so bili predstavljeni tudi ti mehanizmi, vendar ne v kontekstu nekega bodočega rebalansa proračuna, ki bo pač takrat, ko se bo vedelo te ključne robne pogoje za sprejem tega rebalansa. V tem trenutku pa nismo o tem govorili. Kako trdna je koalicija glede podpore gospodu Počivalšku in kako ocenjujete napade opozicije na vladno ekipo, zdaj je že druga interpelacija v parlamentu? Ja, podpora je vse, kar se tiče koalicije, 100%, kar se tiče opozicije, bomo pač videli. Kako mislite, lahko sam Dovodušek se še ni naučil, da se izključi telefon, ko je izjavil? Ja. Je, kar se tiče podpore ministru Počivalšku, je koalicija enotna, tu ni nobenih odstopanj in tudi, kar se tiče te morebitne oziroma že vložene proti ministru Hojsu, tudi ni nobenih, bi rekel, odstopanj in smo enotni za pač podporo ministru. Kako pa ocenjujete teh prvih malo bo 100 dni vlade? Kakšna je vaša ocena in kako odgovarjate na očitke gospoda Šarca in njegove kritike na vladno ekipo in politiko? No, ne vem, kakšne kritike, kakšno stvari ima. Da je vlada nelegitimna, vse ste verjetno to slišali, danes je bil spet ostar, ne? Ker veliki konflikti so. Ja, to morate njega vprašati, zakaj bi bila nelegitimna. Ne vem, kaj je s tem mislil, tako da
to, kar on misli, bi bilo dobro njega, da se ga popraša, pa te razloži in na dejstvih tudi dokaže. Mi se z njim ne ukvarjamo, imamo preveč drugega dela. Vaša ocena teh 90 dni? Mislim, da se je vlada odlično spopadla z vsemi, bi rekel, problemi, ki so bili pred njo, predvsem z tem zdravstvenim problemom, ki ga je prinesel virus. Mislim, da pa tudi druge, bi rekel, ključne zadeve, ki smo jih morali v koaliciji doreči, so se v tem trenutku nekako ustalile in mislim, da bo delo potekalo zelo lepo tudi naprej. Kar se pa tiče ostalih zadev, pa težko komentiram. Kaj pa urad za demografijo, gospod Krivec, njega vodi direktor ali minister? Ne vem, zakaj bi bila to dilema. Jaz mislim, da bo to v fazi, ko se bo zakon sprejemil, prišlo do odločitve. Kar se mene tiče, jaz mislim, da je tle osebno čisto vseeno. Gre se za to, ali bo urad funkcioniral, ne pa to, kdo ga vodi. Zdaj, če se bomo s tem ukvarjali, pol kamor ne pridem. Dokdaj, če vas nisem kaj preslišala, kakšna bi bila časovnica teh zakonov, ki se tiče recimo na demografska vprašanja? No, glede na to, da smo danes neko osnovno poenotenje dosegli, jaz pričakujem, da bojo zadeve zelo hitro tudi potekale v smislu usklajevanja in jaz pričakujem, da bi te stvari bile najkasneje v septembru že tudi v redni proceduri oziroma že v sprejemanju. Što incident domnevna slovenska vojaka, če se spomnite, takrat Hrpelje, Kozina, sedaj se je skazalo, da je očitno bila upletena vojska, ste že kaj obveščeni o tem, imate kakšen komentar? Jaz osebno ne poznam, bi rekel, te informacije, tako da niti ne bi rad komentiral, ker že večkrat se je pokazalo, da so pač nekatere stvari se kasneje izkazale, da niso realne, tako da bi jaz počakal na to preiskavo, če se odvija in takrat lahko to komentiramo. Zdaj pa nima smisla. Kakšen je pa scenarij koalicije, glede na današnje srečanje, to pomeni, da če vas prorazumemo, da računate, da boste šli do rednih volitev oziroma da ne računate? Ja, mislim, da je pač scenarij, da je treba čim več dobrih zakonov sprejeti. Kakšen scenarij bi lahko bil, če želimo priti do naslednjih volitev v normalnem sestavu. Ne razumem tega vprašanja. No, vse za enega se je vedelo, da bo odšel, ampak ni odšel, še vedno je v parlamentu, zdaj ne vem, kam je odšel. Ne. Vi mislite iz koalicije v opozicijo. Ja, ja. Nekoliko manjša. Lejte, se mogoče se bo kakšen premik tudi v nasprotni smeri zgodil, tako da ne prehitevati. Mislim, da imamo zaenkrat trdno večino in da to je še najmanjši problem. S tem se ne ukvarjamo. Snubite gospoda Kramarja mogoče, ker ste tako namenili? To morate njega vprašati. Mi nobenega ne snubimo, mi smo že večkrat povedali, da kar se tiče naše stranke, so vrata odprta in kdor se želi pridružiti, se lahko pridruži. Gospa Pivčeva, mogoče samo še to v preteklih dneh ob novinarskih vprašanjih ponovila, da bo odprla tudi temo teh ideoloških vprašanj tudi na koaliciji. Je mogoče kakršenkoli, karkoli rekla danes, je kdo drugi odprl to vprašanje? No, zdaj, odvisno, kaj smatrate pod ideološke teme. Ne? Mislim, da je bilo danes nekaj stvari odprtih, vendar jih smatramo kot tekoče zadeve, ne pa da so to ideološke teme. Zdaj, če razumete depeše pod ideološko temo, pa ne vem, mi tega ne razumemo. Hvala. Hvala. Lepa.